Časi viktorijanskega bontona, ki so se ga učili v šolah naši dedki in babice, so mimo. To pa ne pomeni, da se lahko obnašamo kot podivjane živali, ampak se moramo prilagajati vedno spreminjajočemu se sodobnemu svetu in modernim pravilom. Danes bom raziskoval pravila obnašanja s prijatelji, v šoli, starši, ki jih mora poznati vsak. Vedno pozdravite in odzdravite, ko pridete v prostor. In zapirajte vrata za sabo. Ne odlagaj telefona na mizo, ko si z nekom, ampak ga pospravi, zato da ne bo kasneje kakšne skušnjave. Predlagam igro, kjer na začetku druženja en drugemu skrijete telefone in na koncu igrate igro toplo, mrzlo. Po epidemiji smo nazaj v kinodvoranah, gledališčih in na različnih prireditvah in ker smo se navadili, da doma vse komentiramo, tega ne počnimo v dvorani. No in pol, on ne more gor zraven na vrata, ker so premajhna za oba in zmrzne. Ona pa je na vratih in preživi in ima pol eno piščalko in zapiske in oladja najde. On pa mre. Če pogledaš serijo ali film, ne spoilati vsebine ostalim. V davnih časih so morali moški plačati račun, če so želeli spasti kavaliri. Dan danes pa bi se moral vsak, ne glede na spol, ponuditi, da plača račun. Ali pa, če si račun razdelite. Ne, srček, no, danes bom jaz, ti si bila pa že zadnjič, tako da bo fair, le, vsak enkrat plača pa je. Razen, če ste sami, pol pa ni dvoma o tem, kdo bo plačal. Če si v javnosti, lokalu ali avtobusu, ne glej posnetkov z vklopljenim zvokom in se ne pogovarjaj glasno po telefonu. S tem motiš druge v prostoru. In če se pogovarjaš z nekom, ne skrolaj po telefonu. No, in potem smo šli v Pragi. Ko kdo govori, ga poslušaj in glej v oči. Taksim do železniške postaje in pol. Rokovanje, objemanje in poljubljanje je odvisno od situacije, v kateri smo. Zato moraš biti pozoren na govorico telesa sogovornika. Se ta želi rokovati, objeti ali je slučajno Francoz in želi tri poljubena lica. In prosim, nikoli, ampak res nikoli ne poljubljati rok. Vsaj ne v javnosti. Če ti nekdo pripravlja hrano, vprašaj, kako lahko pomagaš. Ponudi se, da boš pomil posodo. A bo kmal? Jaz imam čez 15 minute nujno pravk v Minecraftu. Ne obsojajte, če vam nekdo SMS-e, maile in sporočila na družbenih omrežjih pošilja, ko imate popoldanski spanec. Bene! Vsi telefoni imajo možnost, da začasno ustavimo obvestila različnih aplikacij, ter izklopimo klice in sporočila. Naloga sodobnega človeka je, da sam poskrbi za svojo zasebnost, ne da moramo vsi mi ostali poznati njegov vsakdanji urnik. Ne opisuj, kaj se je zgodilo v TikTok storih, ker je to čisto vsem nadležno in dolgočasno. Pa še to. Popolnoma sprejemljivo je, da gremo skozi kadar nekoga, ki ravno snema nov TikTok. Njegova scenografija ni naš problem. A zdaj pa še taksi, pa avtobus, pa kdo bo še prišel mimo? In kaj narediti, recimo, če se na poti do kina pred nami znajde še ena oseba ali celo usporedno z nami? Če jih prehitimo, bojo mislili, da jih lovimo. Če ostanemo zadaj, bojo morda mislili, da jim sledimo. Predlagam, da se ustavite in se pretvarjate, da vas ravno kliče tisti prijatelj, ki vam vedno pokvari konec filma. Pa ne puščati skirojev na sred pločnika. Kadar ste na vlaku ali na avtobusu, odstopite sedež starejšim in nosečnicam. To je samo nekaj primerov, kako lahko postanemo boljša družba. Kaj pa vi, kaj pa vas najbolj moti? Napišite v komentarje in skupaj bomo boljša družba so svoje prijatelje in prijateljce.